s Kitkom v svet pravljic. Lisica in pes. Stara lisica je ves dan ležala v svoji luknji. Bila je lačna, kajti zadnje dni je ulovila zelo malo. In bila je prestrašena, kajti včeraj so jo dvakrat lovili gozdarji in lovci. Dan se je nagibal večer, zato si je rekla: Dobro, nekaj moram najti, ko se znoči, bo prepozno. Ptice bodo v gnezdih, zajci bodo v luknjah, ven moram, da vsaj nekaj ulovim. Tako je šla. Tavala je sem in tja, tavala povsod, kjer se ji je zazdelo, da bi lahko kaj našla. Pa ni našla nič. Vse dane steze je prehodila vsa svoja stara lovišča. Niti zajca, niti kunca. Čisto nič. Zmračilo se je že, zato se je usedla in pomislila: Samo še nekaj lahko storim. Vedela je, da do najbližje kmetije ni daleč. Kaj, ko bi lahko prišla do svojega starega bratranca psa? Mogoče ima zame kakšno kost. Mogoče večer je še ni do konca pojedel in mi jo malo odstopi. Bala se je kmeta in njegove puške, a je vendar sklenila, da gre. Čisto tiho je stopala po kolovozu in prišla do kmetije, zavila na prednjo stran, kajti tam je stal pesjak. Kmeta k sreči ni bilo blizu. V posodi opasi uti pa so ležali kosi mesa in kosti. Vse mogoče je dišalo iz nje. Lisici so se pocedile sline. Stopila je bliže in rekla: Pozdravljen pes, bratranec moj, kako si kaj? Ti si stara lisica? Ja, jaz sem. Kaj te je prineslo ob tej uri? Bi mislil, da se skrivaš v brlogu, da si tam med skalami. No, če ti povem resnico, samo zato sem prišla, saj veš, ne pridem ravno pogosto. Da te vprašam, prosila bi te za uslugo. Dobro, prijatelja sva, sorodnika in res me ne motiš ravno pogosto. Če kaj želiš, ti lahko pomagam. Rad se bom potrudil zate. Reci, kaj hočeš? Glej, že ves dan sem lačna. Pravzaprav sem tako lačna, da niti loviti ne morem več. Lačna sem, da komaj hodim. Le zato sem prišla, da vidim, če imaš kakšno staro kost ali kaj ostankov, da jih daš ubogi sestrični. Če te le to tišči, glej, vsega imam dovolj. Tu je moja vrečerja, preveč sem jo dobil, na, kar vzemi. Lisica se je spravila nad posodo. Vse je pojedla, v hipu požrla. Ko je posodo še polizala, se je počutila bolje. Sedla je poleg psa, da še malo poklepetata. Veš, sestrična, ti ne živiš tako, kot je prav. Zakaj tako misliš? No, mene poglej, tu sedim, hrane dobim, kolikor hočem, in imam prijeten in topel pesjak. In slame več kot dovolj, da spim na mehkem. Pijače zadosti kosti, imenitno življenje. Tudi ti bi morala drugače, spremeniti se moraš. Najbrž res, ampak kaj moraš delati, da vse to dobiš? Nekaj moraš delati, saj ne moreš biti na kmetiji kar tako, ne da bi delal za vso to hrano, posteljo in hišo. Res je, na kmetijo pazim, če po noči kakšen tujec ali kdorkoli pride na okrog, lajam
in zbudim gospodarja. Aha, no, to res ni huda služba. Ni, saj ti rečem, svoje življenje imam rad, prav rad sem začuvaja. Dobro, in kako naj se lotim, kako naj tudi jaz dobim tako službo? No, najprej moraš priti na kmetijo in obiskati kmeta. Ampak če pridem in obiščem kmeta, me lahko ustreli. Lisica sem in kmetje ne marajo lisic. Ne vem, to se ti še pokaže. Glavno pa je, da se privadiš na takle pesjak. Dobro, tvoj pesjak mi je kar všeč. Lep je, topel in udoben. In da se prevadiš na verigo in ovratnico. Čakaj, kaj si rekel? Da se privadiš na ovratnico, lepo usnjeno ovratnico okrog vratu in na verigo. Pa zakaj veriga in ovratnica? No, da te privežejo. Privežejo te? Ja, privežejo. Hočeš reči, da si tu ves dan z ovratnico in na verigi privezan kakor sužen? Ja, privezan sem. Le včasih me gospodar spusti in me odpelje na sprehod. Pa saj ni važno. Dobro živim in želodec je vedno poln. A ne, ne jaz, bratranec moj. Všeč so mi tvoja hrana, postelja in dom. Ampak raje imam svobodo. Poslovim se, hvala lepa za večerjo. Če še kdaj tako nanese, te obiščem. Privezana pa ne bom, ne na verigi in ne na ovratnici, pa če gre za vso hrano in vse postelje tega sveta. Svoboda je tisto, kar zares ljubim. Tako je rekla in šla. Pes je ni videl nikoli več. In tu se ta zgodba konča.